Najprej sem en lep pozdrav. Me veseli, da smo z turnejo Demokracija zdaj že drugič tukaj nas gosti televizija ETV tukaj v Kisovcu. Preden bi začel, bi samo prosil gospoda Janeza Vidmarja, lastnika ETV, za nekaj povodnih besed. Potem pa še gospoda Romana Perkliča, predsednika občinskega odbora SDS. Lep pozdrav vsem in seveda lep pozdrav vam, ki sodelujete, Jože Bišak, odgovorni urednik Demokracije, in pa Igor Omerza, ki ga meni se zdi še ni bilo v naši hiši. Ne, meni sem nekaj vdaja že tukaj. A je bila kdaj. Sem snemal, ja. In ga seveda lepo pozdravljam. Je pa rado pizdir, bojte pa pol povedali, se pa upravičil. Vas vse lepo pozdravljam. Tukaj nas je, včasih nas je še malo več, ampak se vete, tja dol smo delovni, ne pravijo, in zdaj je že kosijo, barvo spravljajo in morske imali tudi ta del. To je eno. Drugo pa se vete, svoboda je in ne moreš posuti. In je treba se malo paziti, že morske kdo, mogoče pa že na upakam je, ne? Ker če je prevelika svoboda, vete, to je tako malo sumljivo. No, kljub temu lep pozdrav in pa seveda predajam besedo še Romanu, predsedniku našega občinskega odbora, da vas pozdravi in potem pričnemo v predstavitvi. Prosim. Hvala lepo za besedo Janezu. Jaz bi se zahvalil Janezu in pa Boštjanu, da sta organizirala tale našo mizje današnjo. Lep pozdrav vsem obiskovalkam in obiskovalcem, lep pozdrav tudi Jožetu in Igorju, da ste se odzvala temu vabilu, da bo ta nam predstavila zgodovino za nazaj, kako so včasih delovali, ker nismo vedeli, kako je zadeva stala, zdaj bomo z njihovim razsvetljenstvom izvedeli, kako so stvari stale v takratnih časih. Jaz sem danes slučajno tudi šel, ker tudi vsako leto prižigam svečke v Orehovici, to se pravi tudi tam v Orehovici, in tak primer, ko so ga nam razlagali v preteklosti, čisto drugače, kot pa sedaj v sedanjosti izgleda. Predstavo pa je našo novejšo zgodovino, oziroma zgodovino Orehovice, kako se je dejansko odbil ta dogodek, naš Anton Orankar v knjigi Zamolčani. Dovolj je za zdaj toliko, jaz bi še vam izrekel lep pozdrav tudi v imenu Združenja VSO, za Savje, Jože in Igor, beseda je vaša. Hvala. Danes bi mogel biti z nami še gospod Rado Pezdir, avtor knjige Vzporednih mehanizem globoke države, ampak se je žal v zadnjih upravičil. Se v njegovem imenu opravičujem, ker je nekaj prišlo vmes in absolutno ne more. Je pa danes z nami gospod Igor Omerza, avtor 17 knjig o udbi. Lahko bi rekel, da je gospod Omerza kar nekakšna, ne bom rekel enciklopedija udbe, ampak enciklopedija o udbi. Prijem pa začnemo, bi samo še to povedal, namreč danes imamo že 51. etapo vseslovenske turneje revije Demokracija, ki smo jo ponovali Demokracija magazin Tour. To je prva sezona. V tem času nas je v neposrednem prenosu spremljalo okoli 5000 ljudi. Posnetke si je ogledalo več kot 30 tisoč ljudi, v živo nas je pa spremljalo takole približno 2500 ljudi, kar je za prvo sezono tega kar velik uspeh.
in glede na to, da nas drugi mainstream mediji ignorirajo, seveda glede na temo oziroma teme, ki jih imamo, je po svoje razumljivo, da druge ne doživimo kakšne reklame in da bi potegnili še več ljudi. Glavno, danes se bomo pogovarjali o Udbi. Udbi kot taki, kaj je bila, kaj je počela, s preprostega razloga, ker če ne poznamo naše zgodovine taka, kot je bila, recimo dve plati zgodovine, ne moramo živeti v sedanjosti, niti ne moramo načrtovati prihodnosti. Pa da takoj razčistimo, mogoče se bomo ponavljali, ampak prav je, da večkrat povemo, mogoče se bomo bolj prijeli, kaj je to sploh Udba? Hvala za besedo, lepo pozdravljeni, sem vesel sem v teh koncih. Udba je bila, definicija je tajna politična policija komunističnega vrha Jugoslavije. Bila je tudi po republikah, se pravi tajne politične policije vseh šestih republik, pa bile ste tudi še dve udbice, jaz rečem, to so Vojvodinska pa Kosovska. Centralna je bila v Beogradu, to je bila Zvezdna Udba in potem so bile republiške udbe in pokrajinske udbe, ki so poročale v Beograd. Delovali so pa na svojem področju, republiškem področju, slovenska na slovenskem in tako naprej. Značilnost je, seveda, že sam ime pove, da gre za politično policijo, ki preprečuje, da bi kdorkoli ogrožal obstoječo politično strukturo, vrh te strukture, pravzaprav. Sej Udba ni bila niti strankarska, ampak je bila prav v službi vrha propadlega socialističnega pa komunističnega režima Jugoslavije in posamičnih republika, seveda. Ne? In je zato zasledovala, nadzorovala ali pa izvajala še kakšne hujše stvari, kot so v tujini, predvsem ugrabitve, bombni atentati, likvidacije, umori. Ne? Doma je pa pač tudi po vojni, namreč je pa še malo zgodovino videti. Ne? Nastala je 13. maja 1944. Če se kdo spomni, zdaj je bil ustanovni zbor novega parlamenta do 13. maja. Ne mislim, da je to zaradi tega, ampak je hecna koincidenca, ne? Da je ravno na ta dan, ko je Tito v Drvarju leta 1944 ustanovil oddeljenje za zaščito naroda, slovensko oddelek za zaščito naroda. In smo imeli slovensko OZNO, ki jo je vodil Ivan Maček Matija. Verjetno je to ime precej znano. In seveda OZNA je potem sodelovala pri množičnih umorih, povojnih umorih po Sloveniji. Vse vemo, koliko grobišč, stotine in stotine grobišč je žal ne, bilo po voje, v osvobojeni ne, Sloveniji. Kjer so delovali na stalinističen način. To je stalinistična tortura po vojni, ko je prišlo do narekovajih osvoboditve Slovenije. Zdaj, cele Jugoslavije od nemškega, italijanski so že prej kapitulirali, mađarski in tudi bolgari so bili še na makedonskem koncu, kakorkoli. Potem pa nastane leta 1946. Marca, Uprava državne bezbednosti, to je srbski naziv. Ne? In iz tega UDB doda se še A ne? In ponarodi ta politična policija, postane Udba v mednarodno, da tako reče. To se je zelo hitro zgodilo, UDB, Udba, in še danes se to ime uporablja kot nekaj negativnega. Ne? Čeprav so ime Udba uporabljali, tudi Tito in ostali so govorili o Udbi. Ne? Ni bilo samo to v narodu, ampak bilo tudi v eliti se je ta tajna politična policija so imenovali kot Udbo. Ker res bi rekel, se je zelo posrečeno ime, da tako rečem. Ne? Grejo hitro v uho in kogarkoli ima nek zlovešči prizvok. Ker je zelo pomembno je to, da je Udba v tujini delovala pod kontrolo, popolnoma pod kontrolo zvezdne Udbe. Če so republiške Udbe, ki delovali v tujini, so vsem dovoljenje, nadzor je bil v Beogradu. To je bilo logično zato, ker
če bi prišlo do tega, da kakšna akcija ne uspe, da jih dobijo in tako naprej, se kompromitira cela država. In večkrat se je to tudi zgodilo. Kakorkoli, v Sloveniji imamo pa še eno žalostno zgodovino. Da imamo že predhodnico OZNE, ker OZNA je že federalna organizacija po celi Jugoslaviji, čeprav Jugoslavija še ni osvobojena, ne, mislim, ni osvobojena okupatorja, UDBA itak že v Federativni republiki Jugoslaviji. V Sloveniji imamo pa že 15. augusta 41 kardel Edvard Karel Krištof ustanovi VOS. OF sicer, ampak to ni bila VOS OF, a to je varstvo vršalna služba, ki je vodil kardel Kidrič, pa še centralni komitet, je bilo ne 7 ljudi, takrat samo centralni komitet partije Slovenije. To je bila pa izjemno razpita zločinska organizacija, ki je morila ne toliko tiste, ki so sodelovali z okupatorjem, ampak predvsem so svoje politične sovražnike. Oni nasprotnikov niso poznali. Vsak, ki je bil proti njim, je bil sovražnik. In jaz v tej knjigi, recimo, velikani slovenske osmosvite in ljudba v uvodu prikažem delovanje VOS-a na umoru Lamberta Erlicha, pravzaprav prvega slovenskega, on je bil duhovnik, ampak prvega Slovenca, ki je eksplicitno zahteval že pred drugo svetovno vojno samostojno slovensko državo. To je v bistvu praoče ali pa ded, je bil umorjen. Maja, konec maja, 42. Vosovska, vsega dva Vosovska umorilca, umorila. Zakaj to pišem o tem tako natančno? Zato, ker bi zraven moglo umoriti tudi Žebota, ker pišem knjigo o Žebotu, ampak tisti dan on ni šel z njim k maši, slučajno ni šel in Vosovci niso tega vedeli, so ustrelili enega študenta, ki je takrat hodil zraven Erika. Zato jaz sem pač imel nek razlog, da zelo natančno pišem ne samo ta umor, ampak tudi da prikažem delovanje varnostno-obveščevalne službe. Tako da imamo, vidite, v Sloveniji od 15. augusta 41. tajno politično policijo, ne, komunističnega vrha, pa do leta 90. Ne. Kaj je zanimivo? 13. maja 90, ko je že so volitve mimo, ko je že Demos zmagal, ko je samo še 3 dni do tega, da priseže nova vlada v parlamentu, 16. maja prisegla Demosova demokratična vlada v parlamentu, 13. maja je še Republiški sekretariat za notranje zadeve praznoval obletnico ustanovitve OZNE, dan varnosti se imenoval v Jugoslaviji ta dan, in so še 13. maja proslavljali naši organi za notranje zadeve, se pravi milica in UDBA, breku rojstni dan jugoslovanskih gestap. Vidite, kako to močno bilo, še po volitvah, tik pred nastopom nove vlade, še vedno praznujejo ta praznik. Ne. To, recimo, to je zanimljivo. Hkrati so pa takrat, leta 90, tik pred nastopom nove vlade, začeli množično čistiti arhive UDBA. Koliko ste... Pravzaprav pred volitvami. Ne. Ja. Volitve so 8. aprila. Navodilo o množičnem uničevanju arhivov je pa izdal načelnik načelnik UDBA Ivan Eržen, danes je podjetnik v Švici. In Tomaž Ertl je pa izdal tudi takrat ukaz, da se uničuje policijsko gradivo povezano z UDBO, ker je milica, takrat se je imenovala milica, danes je to policija, ne, javna varnost, je bila dolžna sodelovati z UDBO, kada je ona zahtevala, se pravi celotni aparat javne, ki je bil velik, javne milice, je moral sodelovati, če je UDBA to zahtevala, v nadzorovanju, kontroli, recimo cestni in tako naprej, določenih ljudi. In je Ertl pa zahteval, da se uničijo te dokumenti, povezava, se pravi javne varnosti z tajno politično policijo. No in ocenjuje se, ne vemo točno, ampak večina gradiva je uničena, ne? Ampak zakaj lahko sem napisal 17 knjig o UDBI? To je zdaj vprašanje, kako ne? Zato, ker je uničenje nekako neenakomerno. Zakaj, ne vem. Recimo, tale, vidite, to, kar sem zraven napisala, prezdirjam,
kriminalni temelji teritorijalne obrambe in Nove Ljubljanske banke, sva našla 10.000 strani. Samo za eno zelo ozko obdobje, bi rekel, delovanja nastanka teritorijalne obrambe in nastanka Ljubljanske banke in kako se to temeljilo na nekem kriminalu. Ne, se lahko potem na osnovi 10.000 strani ohranil, pa lahko kar narediš eno knjižico, ne, ki gre zelo, zelo lahko globoko in zelo dobro razkrije ne vsega, ampak toliko, da se da res solidna knjiga napisati. Tako da je tako zanimivo. Seveda imamo pa nekatera področja, ki se popolnoma uniči, da tam pa ne moreš pisati. Ker pač ne gre. Ne. Lahko napišeš nek literarni roman, ne, ampak kaj ti? Vse knjige, ki jih jaz pišem, pa tudi to knjigo, ki je napisal Rado, ne, je Razporedni mehanizmi. To so, jaz ne moram o kvaliteti govoriti, ker sem avtor, ne, ampak knjig, ampak lahko govorim pa o žanru. In vse te knjige so politični trileri, ne, ker, ampak ne iz literarne domišlje, ampak na osnovi dokumentacije. Ne, in tole je en triler, ne, ne, z ogromno, ki temelji na ogromni dokumentaciji in vse te knjige so v bistvu trileri, politične kriminalke, pravzaprav, ki pa niso produkt neke literarne domišljije, moram pa reči, da življenje piše take zgodbe, da si včasih najbolj bogat literarni um ne more zamisliti. Jaz sem rekel takole, ne, te knjige so res kriminalke, ne, samo s to razliko v klasičnih kriminalkah na koncu pridejo dobri fantje in slabe fante dajo v zapor. Tukaj žal ni tako. Gospod Omerza v svojih knjigah bori si piše o žrtvah, ki doživljajo tragično usodo, preganjanje Udbe, bori si o nekaterih ljudeh, ki so sodelovali z Udbo, a ne, in se v javnosti predstavljajo, kot da so čisto drugačni, kakršni so resnici. Recimo, pravi obraz Janeza Stanovnika. Ne. Njega vsi mediji imenujejo, kako že, oče naroda. Ko je umrl, je STA objavila vest, da je umrl predsednik osamosvojitvenega predsedstva. Njegovo predsedstvo je do zadnjega zagovarjalo obstanek Jugoslavije. Do zadnjega. Jaz v knjigi zelo natančno pisem vse tiste akte, medijske nastope, dokumentirano, kaj je Stanovnik govoril o možnosti osamosvojitve Slovenije. Samo mislim, da je rekel, da se rajši ustreli in tako naprej. Skratka, najbolj močne besede uporabljal proti osamosvojitvi Slovenije. Ne, proti. Jaz ga niti ne obsojam zaradi tega. To je pač napačna politika. On se je dejansko bal, to je treba priznati, ne samo on, tudi recimo Boris Pahor, pa Edvard Kocbek in tako naprej, so se bali samostojne Slovenije, ker so se bali sosedov. To je bila, recimo Primorci, so bili zelo prestrašeni zaradi razpada Jugoslavije, ker so se bali, ker so bili 23-53 pod fašizmom, ne, so se bali še vedno svojih sosedov. Danes, ko smo mi v NATO, smo varni. Vse danes smo mi dobri z Avstrijci pa z Italijani, ne, ampak kaj pa čez 30, kaj pa veš, ne. Tako da tisti, ki danes govorijo, recimo, da ne, recimo, ta vlada zgleda ni zelo navdušena nad NATO, ne, se ta levi del, ne, so mislili, da mogli ven. To je največja neumnost, ker če gledaj Slovenija, zaščitena varnost je, seveda, zdaj, ko je v NATO. No, hočem to reči, da so Stanovnika proglasili v STA-ju, se pravi, tej splošni agenciji, za predsednika osamosvojitvenega predsedstva. In potem so vsi časopisi to, tako papige ponavljali, vsi časopisi praktično, ti največji, ne, in tudi po radiju, televiziji, je bil on inauguriran kot osamosvojitelj. Jaz zato sem se, bi rekel, to me je počgalo, da sem napisal to knjigo, in da sem zbral vso dokumentacijo in prikazal njegovo tudi genezo politično do njegovega upokojitve, ko je leta 90 se upokojil kot predsednik predsedstva, ki je zagovarjalo Jugoslavijo, in ki je na svoji zadnji seji pohvalilo delovanje tajne politične policije. Tudi to je v knjigi zelo zanimivo in objavljam dokument, sklep predsedstva
odnos do, do Udbe, njihov. Ne? Takrat, ko smo že mi Udbo obreku, že po medijih, ne? Tisti, ki so bili, ki rekli možno, smo že Udbo razkrinkavali kot zločinsko in kriminalno organizacijo. Zdaj, kljub temu, da gospoda Pezderja ni tukaj, bi vendarle v parih besedah se glih nanaša na gospoda Omerzo, spregovoril o njegovi knjigi. Gospod Omerza predvsem opisuje delovanje Udbe kot politične policije. Gospod Pezder pa piše, razkriva njeno ekonomsko plat. Namreč Udba se je začela financirati, vse to knjigi gospod Pezder podrobno opisuje, za navadni šverc in cigaret. Ona, Udba, je začela sodelovati z italijansko mafijo. Te vezi so se tudi ohranile. Te ekonomske vezi Udbe se nikoli niso pretrgle, niti po osamosvojitvi, ampak so se nadaljevale z raznimi ljudmi, ki jih danes prepoznamo kot tajkune. Recimo Darko Horvat iz Aktive. Ne? Za njem je zginel na desetine milijonov evro. On pa danes igra kriket v Angliji in ima, mislim, da svoj podeželski kriket, ne, polo igra, ima svoj podeželski polo klub in nikomu se nič ne zgodi. Gospod Pezder knjigo začne in zaključi z, si bo se spomnil, s pranjem iranskega denarja. Kljub ugotovitkam preiskovalne komisije so vsi primeri obtičali v predalu ali pa so bili zavrneni. Hočem pa reči, da je ta sporedni mehanizem deloval mimo vseh regulativ. Tudi v nekdanji komunistični državi smo imeli pa svoje zakone, ampak to so delovali povsem mimo teh regulativ, povsem mimo zakonov. In ta miselnost se je ohranila še po osamosvojitvi. In tukaj bi gospod Omerzo zagotovo se spomnil tele operacije Merkur, ki je tipičen primer, kako se deluje mimo vseh pristojnih organov, mimo zakonov, mimo predpisov, mimo aktov. Ja, to je izjemen dokument. No. To je čist zadnji dokument v knjigi, če boste knjigo, ali če ste že brali nekateri, ker je izjemna uspešnica, ne, kljub reku relativnemu moku. Ne. No, na televiziji potem užine imel z Pezderjem. Pezderjem, samo tako 14 dni, potem imel pa Jože Perjevc. Ja, na televiziji, ne vem, če ste gledali, ne vem, ga je kdo gledal, ne, in govoril je tudi o Lambertu Erlichu. S tem, da gospod Omerza piše na podlagi dokumentov, ne, gospod Perec pa govori na podlagi nekih mitov ali pa zelo selekcionira te dokumente. No, operacija Merkur, ne, to je izjemen dokument, ki ga je napisal Niko Kavčič in to sicer se je datum, da je točno bil, on ga je napisal avgust 92 in v tem aktu, v tem dokumentu je po dnevih in tudi po urah, ne, Niko Kavčič opisuje sestanke, kako je on kot upokojenec, brez vsake formalnega pooblastila, da bi rekel, kadruje v največji slovenski banki, in pa Milan Kučan kot predsednik države, ki tudi nima nobenih formalnih pooblastil, da se vtika v kadrovsko politiko banke. Kako sta ona dva pelala in razgovore in tako naprej v zakulisju, da bi izločila tiste, ki so imeli predvsem predsednika vlade Drnovška, ki je pri tem, ker je bil pač predsednik skupščine, kot lastnik banke je bil Drnovšek, vlada in on kot predsednik skupščine, kako zaubiti njega in postaviti Marka Voljča za generalnega direktorja Nove Ljubljanske banke. Tako da je to izjemen dokument, ki kaže, ne, ker mi vemo, da so se te stvari dogajale. Ampak ena stvar je vedeti, ena stvar je pa dokumentirati. Ne. Mi marsikaj vemo, kako se je dogajalo, ampak ne moramo tega niti javno povedati, ker nimamo dokumentacije o tem, ker nas lahko to
pelje v, ne, v težko situacijo, pravno situacijo. Ne? Če ne moreš stvari dokazati z dokumenti ali s pričevanji, potem ti v bistvu javno ne smeš teh stvari pisati, ker te bo nekdo lahko tožil za klevetanje ali pa za lažnivega oprekovanja. Ampak tukaj imate pa dokument in teh stvari bilo še veliko, ampak tukaj noter je pa res zanimivo, kako predsednik države in upokojenec popolnoma v zakulisju, iz ozadja, deluje ta in celo uspe s to akcijo postaviti nekoga, ki za katerega one da niste imeli nobenih pristojnosti, da kadrujeta. To je, jaz upozarjam, tiste, ki boste to knjigo kupili ali že imate, je prav na ta dokument operacije Merkur, ki se mi zdi en najboljših dokumentov v delovanju tega vzporednega mehanizma in ki gre res tudi zelo visoko, ne, se predsednik države vendarle najvišja funkcija, ne, politično gledano. In nek upokojenc, ki sicer ima neko kilometražo, bivši udbovc in tako naprej, ki sta pač nadela neko spletko, ki jim je uspela in sta vzpostavila pač svoj najvišji kader v Ljubljansko banko. Ampak kaj je zdaj pri Pezdirju pomembno? Da ne šli v potankosti. Ne? Pri Pezdirju pomembno, da on pravi, vsi ti usporedni mehanizmi, akcije, usporedno bančništvo, gospodarstvo in tako naprej, rezultira v 5-milijardni luknji Nove Ljubljanske banke. Vse te akcije, ne? Ne? Rezultirajo v tem, da smo mogli, da dolgoplačevalci potem še danes, ne, se ta dolg vleče, da 5 milijard iz državnega proračuna, da se bančni sistem, ker bančni sistem ne moreš, tak velik bančni sistem, nobena država ne more pustiti, da propade, ker je to krvotok. Ne, to je krvotok, gospodarski krvotok, krvotoka pa ne moreš uničiti, ne, da moreš, država se more, ga more sanirati. Ne, in ta sanacija je stala 5 milijard. Rado čez celo knjigo dokazuje, kako se od udbovskih časov preko tranzicije še v delovanju demokratične Slovenije pravzaprav ta, s tem načinom delovanja, kako se je oblikoval ta strahoviti dolg, ki smo ga mogli, v končni fazi je mogla država sanirati. Davkoplačevalci smo ga pa sanirali in govorimo samo o drugi sanaciji bank. Prva je bila okoli milijardo in pol evrov preračunano zdaj, je bila v začetku, sredi 90-ih let, a ne? In takrat morate vedeti, da je, a veste, kdo je največji dolg pustil, a ne? Adria Airways je bila tista, ki je imela največ dolg, kdo je bil pa direktor takrat Adria Airways, Janez Kocijančič. Tako da, gledajte, gospod Omerza je tudi omenil, kako je to delovalo vse mimo neke regulative, mimo nekih ustaljenih pravil. Omenil je operacije na Merkur in kako sta Kučan in Kavčič nastavljala na vrh Ljubljanske banke Volča mimo vlade. Jaz bom povedal še en primer in vsi se ga boste najbolj spomnili, namreč veste, januarja leta 1993 je Kučana v obisku Hasan Čengić. To je bil visok funkcionar Bosne in Hercegovine, celo podpredsednik bošnjaške vlade. Bil je celo en od ustanoviteljev neke humanitarne organizacije v Afriki, za katero se je kasneje izkazalo, da je dokazano sodelovala za Al-Kaido in Osama bin Laden. V glavnem ta je prišel Hasan Čengić je prišel Kučanu in je rekel, da Bosna rabi orožje. Seveda Kučan ima nekakšnih pristojnosti. Takrat je imela pristojnost ministrstvo za obrambo in vlada. Minister za obrambo je bil takrat Janez Janša, ki je pa Hasana Čengića junija 1993 sred zavrnul. Se je zgodil potem še neke stvari, ki jih je takratni obrambni minister Janez Janša spregovoril in takrat se je tej globoki državi, temu sporednemu mehanizmu so se prižgali vsi rdeči alarmi, kar je kasneje rezultiralo v politični aferi Depala vas. Ne? In takrat je tudi, mislim, da je Drnovšek, kdo je to rekel, Peterle, Drnovšek rekel, da če on ne bi zamenil Janeza Janše, bi ostavali v njega. Ampak dajmo se vrniti zdaj k arhivom.
Oščen pred arhivi bilo, recimo, dobro to reči, ne. Namreč, leta 2007 so se šele odprli udbovske arhivi. Glih to samo, ne? Zaprej pozabil reči. Namreč, Janševa vlada je takrat dala v parlament predlog, da se odprejo, da se odprejo udbovski arhiv, ki je bil sicer desetkan, in pa partijski arhiv, pa drugi družbeno-politične organizacije. In takrat je to šlo gladko skozi parlament. Mislim, pravda, da skoraj ni bilo nobenega nasprotovanja. Ker so vsi mislili, da je to pač počiščeno, da je to. Nihče se ni s tem preveč poglabljal, ne? Ker je to klet bilo že od leta 90 in je bilo nekako v javnosti mišljeno vse, pa se ni nič ostane na nek način. Ne? Ampak, ko sem jaz prišel potem, in potem je to seveda postal zakon, in ko sem jaz prišel takrat naslednje leto v arhiv, sem bil začuden, ne, ker sem kar naenkrat videl, da pa ni lih vse uničen, kot sem že prej govoril. In sem napisal knjigo Edvarda Kozbeka, Osebnosti 584, ne, 60 bela knjiga, kjer sem pravzaprav razkril način delovanja, kako je delovala, ker je bil Kozbek najbolj spremljen posameznik v propadli Sloveniji, socialistični. Ne. In sem ogromno dokumentacije najdel in sem napisal knjigo, tudi povedal nekatere sodelavce, kodna imena in tudi najdel prava imena, ne? In to je bil vihar. Ta knjiga je povzročila vihar, zaradi katerega sem enkrat zaprl en del arhiva, nezakonito, in sem potem hitel z nekaj priprav zakona, da bi to spet arhiv zaprl. Takrat je pa SDS, pa še mislim, da Linčič so pa uložili referendum in referendum je pač, smo ga dobili, ne, 70-30 ali nekaj takega rezultat, ne. Koren je pa velik, ker so bili kar tri referendumi takrat, vse ni važno. Skratka, zmagali smo in potem sem jaz arhiv odprl. So še enkrat probali, vlada Bratoško je probala nek arhivski zakon, še enkrat smo šli na referendum. In rezultat je bil 90-10 za to, da se ne spremeni arhivski zakon, ampak ni bilo kvoruma. Ampak, kaj se je zgodilo? Bratoška vlada je kmalo zatem padla in oni so smatrali sprejeti zakon, počrnjevati stvari, dovolj pa raziskovalcem, ne, zgodovinarjem, da lahko brez počrnjevanja, da pa to določi neka komisija. In sem mislil komisijo za mena, ker je vodila Valič Zverova, ne, niso spet zamenjati komisije, ni mene, jaz sem bil takrat od Valič Zverova od komisije dovoljenje da lahko kot v arhivu gledam brez vseh omejitev. Tako da smo preveslali, rekel jaz in še nekateri drugi raziskovalci, smo to preveslali, dva poskusa sta bila, da bi se arhivi pa zaprli potem po letu 2007, ampak na srečo ni uspelo. Ampak si morate misliti, ne? 16 let po osamosvojitvi se šele odprejo arhivi tajne politične policije, potem traja še nekaj let boja, da se sploh lahko raziskovalcem omogoči pogled arhive, ampak zanimivo, medijski mainstream ne pokaže nikakršnega zanimanja niti za gospoda Omerzo, niti za gospoda Pezderja, ne vem, kdaj se svi nazadnje pojavil na nacionalni televiziji. Ja, pri Možina me enkrat. Pri Možini, ja. Isto je bil gospod Pezder, ko je tale knjiga izšla, so sicer prevladujoči mediji omenili, celo imeli kakšen intervju z njim, smo je bilo pa nekaj zanimivo, ne, da se pa tizga obdobja 80-ih let, ne, kjer se določena imena pojavljajo tudi po osamosvojitvi, pa mediji niti niso toliko omenjali. Seveda, mediji so bili pod vplivom Udbe. Udba je imela velik interes, da ima pod nadzorom medije, kar tudi gospod Omerza opisuje v knjigi Temna stran dela. Ja, zdaj bi še nekaj, da nam pozabil. Zvoli. Poglejte, RTV Slovenija predvaja, ampak še zdaj, ne, drug programski svet, predvaja nadaljevanko v Udbi, ampak ne slovensko, hrvaško.
Ne? A ta RTV Slovenija, ki ima take kapacitete, toliko zaposlenih, kamere, ne vem, studije in tako naprej, ne, da ne razlagamo se, to je mastodont, ne. A ni sposobna bila narediti enega dokumentarca, prosim, o tajni politični policiji? Ne? Ker bi srečala se. Kaj se edino, kar se dogaja, da je Jože Možina zopet, ne, ima pričevalce, ki pravzaprav ta temno plat zgodovine, ne samo udbovske, tudi partijske in tako naprej, ne, pa vojnih časov, ne, to je, vidite, nekaj narobe, ne. Tako pomembne zadeve, ne zato, da bi mi nikoga zdaj, veste, se preganjate in benega več ne moreš, ne. Ampak, zato, da bi se te stvari ne več ponavljale. Kdo pa si želi tajno politično policijo, da bo maltretirala nekoga za političnega, verskega, ne vem, kakšnakoli prepričanja, preprečevala svobodno združevanje, ne, in tako naprej, politične stranke. Ne, zato je to važno, da se te stvari daje na svetlo. Da ne bi, kot pravijo Čehi, ki so to odprli, ne, da ne bi ponavljali napake iz preteklosti. Ja, ko je gospod Tomer ravno omenil, ne, tole nadaljevanje o jugoslovanskih tajnih policijah, ne, zdaj, RTV se ni spomnila, da bi posnela knjigo, film o knjigi Rada Pezderja. Revija Demokracija je to naredila na svoje stroške in ko smo tudi ponudili RTV Slovenija, da predvaja, so počakali na čas po volitvah. Razlog je bil, da se v zvezi s tem pojavljata noter dva, ki se pred volitvami ne bi smela, to sta gospod Logar in gospod Janša, ki se sploh ne pojavljata v zvezi z volitvami, ampak v zvezi z delovanjem UBE. Gospod Logar tudi kot predsednik preiskovalne komisije, ki je preiskovala slovenski bančni sistem. Gospod Janša je bil pa takrat pač v pleten zalezovan od UBE in je povsem logično, da je v dokumentarnem filmu. No, sicer so pa ga pol predvajali, ampak to je pa tudi to. Preden pa damo vam besedo, bi jaz gospodo Mertoš vprašal, če slučajno ve, kako je pa s temi bilo arhivi v postsocialističnih državah, kakšnih drugih državah, ker tle so v Sloveniji se bil hude komplikacije, del arhivu je še v Beogradu, noben nihče ne ve, kaj se bodo odprli, če se sploh bodo. Ja, več ali manj so recimo Poljaki, Romuni, Čehi, pa predvsem seveda Nemci, ne, za vzhodno Nemčijo govorim, ne, Štasi, ne, ko so se združili, so oni to naredili inštitut z 70 ljudmi. Mi imamo dva človeka, ki se ukvarjata z arhivom UDBE, v arhivu Slovenije. Tam jih imajo pa 70, ki samo zlagajo zreza, ki so oni rezali, takrat, ko je padel berlinski zid, so začeli rezati v Štasiju, v Berlinu, skozi tele papirnate skalce so dokumentacijo uničevali in so jim pregoreli te njihovi strojčki. Ne. In so šli po noč v zahodni Berlin, so budili trgovce in ponujali dvakratno ceno, če jim takoj dobavijo nove strojčke. Sve so trgovci to takoj zagrabili, ne vem, da so bili zbujeni, spanje in so še naprej uničevali. Ampak vedete, Nemci so imeli srečo, ker potem so pa nekih 30 tavlj teh žaklov, te, rekel, zrezanih papirjev, oni, Nemci se to rekonstruirali. 60-70 ljudi dela samo na neke štitutje, neke, ne vem, kjer mesto, ki samo to delajo. In so ugotovili, da bo to rabili 60 let, potem so pa imeli nek računalniški program, pa mislim, da so zdali že pri koncu. Ne? Kaj se je pa nas zgodilo? Pa nas so pa pelali v papirnico Kuličevo, cementarno, v toplarno tamle, ne, v Ljubljani, to se pa, ogen pa papirnata kašljata pa ne da več, rekel, nazaj revolucija, če bi saj to zrezal, ne. Skratka, Štasi je bil popolnoma rekonstruira in ogromno število arhivskih delavcev tam potem s strankami komunicira in se te stvari, je že veliko tega seveda bilo napisane, veliko knjig, tudi film fantastični je bil Življenje drugih, če ste gledali, Lebens, Anderem, ne,
o delovanju Štasija, tako da Čehi so spok vse odprli. Skratka, Poljaki tudi, Srbi ima, Hrvati so zdaj odprli pred par leti, pred 3-5 leti so Hrvati odprli vse. Pa so imeli že spet nek nov zakon, da se to zapre, ne? Ampak so nekako zdržali, čeprav je HDZ na oblasti. Ne? In Srbi pa še niso odprli za del. To bo pa, in kaj je problem zdaj? Cererjeva vlada je delala pristopna pogajanja, ko je Srbija dela pristopne pogajanja, zapirala poglavja za vstop v Evropsko unijo. Je bilo tudi kulturno področje. In takrat so tudi je bil zahteva za določene arhivske dokumente. In so nam Srbi dali, so naši hodili dol v Beograd arhivarji, so nam dali neke pogodbe, sanžermanske, ne vem, v redu. Ampak oni ni mogli reči, mi ne bomo vas pustili, ne bomo zaključili tega poglavja v Evropi, če nam vi ne dostavite celotno dokumentacijo, ki je šla iz Slovenije v Beograd, in celotno dokumentacijo Zvezne udbe, ker je to skupna tajna politična policija. Ne? In da tudi date dokumentacijo KOS-a, se pravi vojaške tajne politične policije, tistega dela, ki je se tikal Ljubljanske ali 9. armade, ki je zajemala Slovenijo. In bi rekel, zdaj pa to skenirajte, lepo originale, pošljite, in mi zaključimo vaše pristopna pogajanja na kulturnem področju, zapiramo to poglavje. To ni bilo storjeno. Je bila zlat čas za to, da mi to dobimo vse v Slovenijo, je bil zapravljen. Jaz lahko recimo za Poljsko povem, zadnje čase malo bolj sodelujemo predvijati funkcija za Poljsko nacionalno televizijo, ti si res prava nacionalna televizija, res uravnotežena, kakor bi mogla biti naša, ne, čeprav imamo pred nas v zakonu zapisan, da mora biti program nekako izražati ideološko, svetovno-nazorsko raznolikost v Sloveniji, pa vsi vemo, da je zelo levo usmerena, čeprav je vodstvo zdaj zamenjeno. So hočem povedati, da so pač Poljaki praktično vsak let izdajo en celovečerni film o zločinih njihove tajne policije. Mislim, da je ta zadnji arhiv 83 se imenuje. Nekaj filmov so v poljski tajni policiji posneli celo Francozi. Samo kaj hočem povedati. Zdaj ta UDBA kot tajna politična policija se vendar je nekako uradno preneha delovati osamosvojitvi. Nek usporeden sistem se pa je prenesel še v samostojno Slovenijo. Eden od razlogov, najbolj sem gospod Omerza strinjal, on je nekdanji disident, tudi politik v 90-ih letih in človek, ki je bil blizu oziroma v samem jetru osamosvajanja, najbolj še ilustracija pa je zastala. Nek prelom, nek Ja, vedete, zakaj je do tega prišlo? Prvič, nikoli ni bilo politične moči na strani tistih, ki so bili z ilustracijo, da bi to parlament izvedel. Prvi parlament, prve demokratične volitve je bil nek zbor združenega dela, ki nikoli ne bi spravil tega skozi. Ne? Mi bi bilo tako stvar, da si treba zbori, da večinsko za to glasuje. Drugič, kar je še bolj pomembno, je to, da bi politična ilustracija takrat razdelila Slovence. Mi smo pa ne samo demokratizacijo izvajali, mi smo svojo državo morali navesti. Veste, lahko ti daš ilustracijo v državi, recimo Bolgariji ali pa Romuniji, ki sta že državi, samo zamenjaš sistem. Mi smo imeli pa to, veste, nas je zgodovinsko okno odprlo. Mi smo srečna generacija, zato ker zame to velika vrednota med svojo državo. Ne? Jaz se smatram za srečno generacijo, da sem bil zraven pri tem. In vsi tisti, ne samo tisti, ki so to vodili, tudi Slovenci kot taki, pa državljani Slovenije, ne, se plebisciti bil, veste, kakšna se bila številka. Ne. Ne, jaz ne maram se do prilaščan. Slovenci smo to, ne, in tudi kakšni prebivalci te Slovenije. Ne. Seveda, najpomembnejši so bili tle Slovenci in Slovenke. Ampak kakorkoli, in gledajte, mi smo imeli pomisleke, če bi takrat začeli z ilustracijo, bi dejansko plebiscita na ta način ne bi mogli izvesti.
In tudi vprašanje, kako bi se te politične stranke potem zavzele, tudi ko je bilo, ko se smo prišli v vojno, ne? Hvala Bogu, kratkotrajno, ampak je bila vojna. Gledajte, kaj se dogaja recimo z Ukrajino, kaj se dogaja na Hrvaškem, kakšna grozovita Bosna, kakšne grozovite, grozne vojne so bile to. In mi smo rabili enotnost Slovenije. In smo jo dosegli s tem, da nismo šli v lustracijo. Recimo, tudi v Demosu ni bilo večine za lustracijo. Jaz sem bil zraven, ko je Buča rekel, samo preko mojega trupla. Ne? Se pravi, tudi tako pomemben človek Demosu, kot je bil France Bučar, ni bil proti temu. Ne? In tudi mi smo jim pomislili, ker smo se bali, isto bilo na Hrvaškem. Tučman je vzel uvrčevano službo tiste, ki so morili hrvaške emigracije. Perkoviča, Mustača in tako naprej. Ne? In zaradi tega, ker ima vojno stanje, ne, ta dubljinsko vojno, zato da v bistvu je, meni se zdi, da je pomembno, da je ilustracija na ta način. Tudi pravno so stvari vse zastarale, ne. Ampak če bi kdo hotel koga preganjati, ne, sej mislim, da bi umite Rimeč na sodišču, pa niso najedno dovolj dokazali in tako naprej. Ne. Vemo, spet imamo situacijo, ko vemo, da so bili zločini, pa nimamo zločincev pa nimamo, pa vemo, kdo so bili te zločinci. Ne? Ne? Ampak, hočem reči, pomembna ta ilustracija, da se te stvari pišejo. Ne? In jaz, in Rado, in Tamara Gristev Pečar, in Roman Leljak, in Možina, ne? S to knjigo Razkol, in Jože Dežman s tem razkrivanjem teh množičnih grobišč in še kdo bi se najdel. To se mi zdi zelo pomembno. Veste, in zaradi tega je treba pa o tem, kar pišejo ljudje, ki jih je naštel gospod Omerza, govoriti. Govoriti je treba o tej temni plati slovenske zgodovine, o teh zločinih, ker molčati pri tem pomeni biti sostorilec. In jaz mislim, da vsi, ki smo tukaj zbrani, zagotovo ne bomo molčali, čeprav pravijo, ne, da nas je, se učuje na besedi, jebeno malo, ne, on, njih je pa jebeno več. Zdaj pa, dragi moji, besede vaše, za vaše komentarje in vaša vprašanja gospodu Omerzi. Ja, izvolite. Je aktualna tema, mislim, mogoče malo preteklo. Mene zanima, da bi nekaj odnozili s pojavljala, ki je držina kos. Meni se že sam leta pojavljala ta vprašanja, so bile prebančne luknje, da enoletno delo gospoda Kosa v banki in še njegov večini, kako so vdajeni dokumente, ki ga delali na mape, pregledovali. Meni to skusti, ki je, ko bo rekla, zanimivo, vsi oni so tukaj uničvali dokumente Ljubljanske banke, razne nepravilnosti, transakcije. Mislim, da je bilo toliko časa od tega pranja antikega denarja. Mislim, da je bil celo leto on v banki, v arhivu banke, Ljubljanske banke. Kaj se tega? Lejte, kaj se takrat dogaja, jaz karkoli težko reči. Samo nekje sem zasledil, ne vem, da ste pregledali, mislim, da 6 map samo. Ne? In jaz mislim, da so bile tarče predvsem podjetja, katerih direktori so bili blizu desnici. Da to predvsem pregledovala. Zdaj jaz ne vem, to so špekulacije, ne? Ker nimam pogleda na to, kaj sta ona dva tam učila. Mislim, da ste da malo več kot leta in pol, ne? Zelo dobro plačena, ne vem nekakšna forenzika. Glede, kar se tiče tega iranskega primera, ne? To je zelo natančno opisano v radosti knjigi. Zakaj? Ker je bil on član te komisije oziroma strokovni delovci, ki imajo dostop, sicer vsega nismo povedati, ker me nekaj zavezam učečnosti, ampak sem je razkril to, da je pravzaprav tukaj policija in tožilstvo, da očitno ne, nista delovala tako, kot bi bilo treba. Vse to je razvidno, jaz tega nisem delal, ampak
hočem reči iz tega, kar poslušam rado, kar sem tle noter prebral, ne? Res je, da imaš ti eno strašne milijone, pa se pretakajo na Miki Miško račun, pa ne vem, a veš, to nekaj ne štima tukaj. Ne? Moram pa reči, da nisem tega proučil, ampak kar, kakor piše Rado in tudi govori, da je tle policija in pa, se pravi, to je ohranjena dokumentacija o tem. Ampak kaj ti pomaga, če pa ni bilo iz teh legalnih pravosodnih organov, ne? Nobenega, da so vse to rekli, da je to vse v redu na nek način. Moram reči, da jaz res se nisem s tem ukvarjam, ampak glede na to, kar piše v tej knjigi, pa kar govori Rado, ne, on smatra, da je tukaj popolnoma prišlo do nekega velikega propusta, ne, bi rekel, policije in tužilstva. S tem, da se to tudi gospod Pezder opisuje, ne, da so se nekatere finančne transakcije zdele sumljive neki ameriški banki, zdaj jaz se ne spomnim natančne imena, in so opozorili Novo Ljubljansko banko, kaj pa se to dogaja, ne? To so pa čudne transakcije, kaj je Ljubljanska banka naredila, tisti referent, kdorkoli je bil že za tega Faroka zložen, je tisto Faroko preprosto rekel, dajmo odpreti nov račun ali pa novo firmo narediti, pa bo. In transakcije so tekle kaj naprej, 2 leti, 1,8 milijarde. Ne, samo to moramo pa vedeti, ne? To ni bil naš denar, da bi to povečal luknjo, ja. To ne. Ampak šlo je za kršitev mednarodnega embarga, ne? Ne, to je problem, ne? Da smo izpadne evrenostvojnih v država v očeh pomembnih migracij. To je provizije, to je. Dobro, ampak to bilo treba dokazati, ne? To jaz ne, lahko samo odsumil, da je to bilo, ampak ne. Če nimaš ti, mi nismo preiskovalci, nimamo teh pooblastil, lahko samo rečemo, da tukaj nekaj ni bilo dobro izvedeno s strani pravosodnih organov. To je predvsem ta ugotovitev Radeta v tej knjigi, ki je on imel dostop in pogled v to dokumentacijo. Še kdo? Izvolite. Ja, zanimivo je, ne? Je pa zanimivo to, glede na to, da res Igor pozna to naše ozadje od 90. leta naprej, ko so naselitve predvsem. Ampak glede na to poznato me pa zanima, kakšno ima pa mnenje o zdaj trenutni prihodnosti in tele svobodi in tele to volilno telo, ki je izvolilo zdaj takšno vlado in takšno večino izvolila. Kako se bo pa tele stvari odvijale zdaj? No, mene osebno mod, da je ta koalicijska pogoda, kot je bila predstavljena v javnosti, ne? Da se mi zdi, kar je to njim povedal pred dvemi dnevi ali nekaj tazga, je rekel, zgleda tako, kot da je 5 poslancev Levice ima ključen vpliv na to koalicijsko pogodbo. Tako da, in tudi vse te stvari, ki se zdaj okoli tega kažejo, meni se ti bolj pravljice kot neka realna. In tudi recimo v koalicijski pogodbi ba je piše, da bojo prepovedali popodansko delo zdravnikov, medtem ko mi se zdravlja pravi, da tega ne bo. Nekaj tega ne štima. Ne? Jaz mislim, da bo pač glede na to, kot je se on je tudi povzel ogromno teh zahtev civilne družbe, kar ni nič slabega. Se to, kar civilna družba zahteva teh svojih 115, to je večina, je bilo tudi že v teh koalicijskih pogodbi. Ne? Skrb za starejše, ne, za šolstvo, za zdravstvo in tako naprej. Ne, to ne slabega. Ampak problem je v tem, ker se mi zdi, da je to samo spet neki cilji, lepi cilji, ne, potem bo pa trčal v stvarnost. Tako da bomo šele potem videli, kako bo to funkcioniralo. Ne. Ker pa sigurno mene moz, ne, je pa ta odnos do oborožitve, do slovenske vojske. To me pa moz. Medtem ko Finska pa Švedska, 300 let neutralne države, ne vem koliko stoletij, razmišljajo. Švica razmišlja, kako bi imela nek bolj aktiven pristop do NATO. Ne? In mi pa bomo šli, Levica pa pravi, mi moramo ven iz NATO. Ne? Brez orožja. In brez orožja biti. Ne? Mir na svetu. Ne? Ja, vse, to je ok. Če bi se odpredo orožja, to bi mir pa ne bo. Ne? Se boš sam prepustil na milost in nemilost nekomu. Ne? Donsko, ko je Rusija dejansko spravila to nesmiselno vojno, krvavo in zločinsko vojno, svet stečajo, ne, bomo mi zdaj pa ne bomo. In potem pravi, recimo je rekel Mesec, ja zakaj te oklepna vozila
vseh ne rabimo doma, to bomo za naše vojake v tujini. Ja, a naše vojake v tujini, nek pa šicajo kar od golobe, kaj? Ali smejo biti zaščiteni z nekimi oklepniki v tujini, ne? Mislim, kakšen je pa to odnos do slovenskega vojaka, ne? To mene recimo strašno mot, ne? Kot tisti, ki smo bili v osamosvojitvi in brez tega, da smo orožje dobili, bi nas povozili, ne? Tako da, veste, ja. Tudi takrat se bile mirovne pobude, da se odpovemo orožje, ne? Ne moreš, ne, ti se ne moreš proti Hitlerju boriti z gandijevskimi metodami. Ne gre. Ne gre. Žal. In še nekaj, ne, pač nekatere zelo hote načrte zapakirajo v neke izraze, ki imajo povsem drug pomen. Recimo, Mesec govori, da bo ena od njegovih tem ekonomska demokracija. Ekonomska demokracija mene kot pristašu avstrijske ekonomske šole, Hayeka in Misece, ekonomska demokracija pomeni ekonomsko svobodo. Ekonomska demokracija pomeni, da potrošnik glasuje s svojo denarnico. Ko gre v trgovino, kupi izdelek, ki mu ni všeč. Če mu ni všeč, ga pač ne kupi. Seveda, Mesec misli pod ekonomsko demokracijo čisto nekaj drugega. On misli lastniško nekakšno spet uvesti nekakšno samoupravljanje in to prisilno. Oni sicer pravijo, da bo vse to na neki prostovoljni bazi, ampak bo to prisilno. Ne? Glavno besedo ne bo imel več lastnika, ne, ki ne bi določil strategijo nekega podjetja, a ne? Ampak bodo imeli pač zaposlenje, tukaj se bo spomnili. To je tipično, kar zdaj vidite v RTV Slovenija. Vse odvedite ima nobene besede. Ne? Vse se odločijo tisti levi zaposleni v bodi si na televiziji, bodi si na radiju, bodi si na spletu. Ima še kdo? Je da še nekaj tam. Se bi zelo pomenil v zvezi z Rusijo pa Ukrajino. Ne? Poglejte, kdo vodi Rusijo? Bivši KGB, se pravi bivši odbašnik, tako preveden. In njegova ožja ekipa so bivši KGB-evci. Rusi niso naredili tega očiščenja in danes pa imajo, kar imajo. To se mi zelo pomembno, veste. Da vidite, kam pripelje to, če se ta politična policija ne razkrije in da se te kadre potem inaugurirajo v sam vrh države. To je katastrofa za Rusijo. Tudi za Rusijo je ta vojna katastrofa. Ne? Namesto, da bi skupaj z Evropo tvorili nek kompleks, pa z Ameriko proti kitajski nevarnosti, ker to je pa najbolj Rusom nevarno. Kitajci. Tita Sibirija je, razumeš, pol prazna. Ne? In oni se pa tepejo z Evropo, pa zakaj? Ker pod izgovorom, da ste hoteli, da smo hoteli Rusijo napasti. Ja pa kje ima, ne? Mislim, to je neverjetno. Ne? In je škoda, ker bi Rusija in Evropa ekonomsko cvetela, če bi se med sabo in politično in kulturno in vseh možnih pogledih, razumete, ne? In še skupaj z euroatlantskim zavezništvom, najboljše za Rusijo v NATO. Samo potem ne bi smela toč po Čečeni, ne bi smela toč po Gruziji, ne bi smela hoditi Ukrajine, Moldavije, ne bi smela v Kazahstan hoditi svojo vojsko po Belorusijo. Ne? Ne bi smela, če bila v NATO. Se obrečujem za to. Imaš še kdo kakšno vprašanje, kakšen komentar? Ja, jaz mislim, da je še kdo, ne? Vse so zanimiva tema, ne? Evo, še kaj vprašam. Drugače pa povedati to, ne, te začetki od našega osamosvajanja, ne, ste pa dobro povedali. Tudi mislim, da so cel kup stvari verjetno tega napisanega. Vaši so predvsem začetku, od osamosvojitve naprej. Pezdelja pa verjetno pa bolj naša sodobna ekonomija, ki je pa še vedno problematična. In ob vsem tem, kar me pa zanima, je pa res vprašanje, ko mi tudi govorimo o tej naši globoki državi in teh naših stricih povzami. Kje je res to? So to imena ali je to kar mit, ampak nek vpliv tega ozadja sigurno? Ja, sej, jaz mislim, da je rado v tej knjigi predvsem tega dokumentiramo. Veste, problem je tako, jaz vidim neke pojavne oblike, ko sem te svoje knjige
referendumi, pa neka nestrpnost, da se pojavlja v javnosti, pa nekdo je rekel nekaj žici, zakaj kupujete te knjige in tako naprej. Ne? Se pravi, je bilo nek odpor proti temu. Ne? Čutiš te, pa to, da so kar zaprli arhiv, to se ni kar zmislil direktor arhiva. Ne? Se sam Pahor govoril v stricih, ki v zadnjih avtobedo to je, čeprav sigurno mislil najmanj na Kučana, ne? Pa še na koga drugega. Ne? Ampak tle, Rado je pa pokazal na to v zadnje Kučanovo, recimo, tle noter. Ne? Ne? Tako da jaz, lete, jaz nimam svoje udbe, jo tudi nočem imeti, da bi lahko zdaj preiskal v ozadju tega, kaj se dogaja. Ne? Ampak vidim pa pojavne oblike, nekaj se dogaja, da to pride ven. In jaz mislim, da je tega, kar nekaj tega je, vendar je vse ne, je v tej knjigi razkrili. Zato je tako pomembno za slovenski prostor. A veste, nekatera podjetja, ki jih je ustanovila Udba za šver cigaret, ki jih je ustanovil Maček, so bila likvidirana šele konec 90-ih let. Nekatera so šele pred kratkim. Nekatera so se preimenovala. Ne? Recimo tista najbolj razpit Mark Medical, ki ga vsi poznamo, ko so prodajali tiste drage žilne polnice. To je bil del sistema Saftija, ki se je prenesel v osamosvojitev. Gre za določena podjetja in gre za določene ljudi, ki mogoče niso na videz neposredno povezani s politiko, jim je pa ta politika, ki se je prenesla, oziroma ta miselnost, ki se je prenesla v samostojno Slovenijo, pri tem pomagala. Poglejte, ne, recimo en tak primer, ki kdo, mislim, saj na splošni ravni lahko govorimo. Ne. Leta 2015, 2016 je umrl kriminalist Bojan Podbevšek, ki je proučeval pred osamosvojitvijo, kako se je ta udbovski denar, kam se je stekal in tako naprej, preko posojilne službe v igralnicah Kazino Portorož in Kazino Nova Gorica. In mi da se zradil na to dokumentacijo dobila šele leta 2015. Ne takrat leta 90, ne 95, ampak leta 2015. Ne. In iz te dokumentacije je razvidno, da je vrh Udbe že imenovani Ivo Eržen, pa Peter Tepeš, njegov namestnik, pa Marjan Uršič, ki je bil pa šef koprske Udbe, da so hodili še aprila 90, se pravi, oziroma marca 90, se pravi, tik pred prvimi volitvami v Švico, kjer so nekaj manipulirali z nekaj poslovnimi računi. Ne. Verjetno so jih zapirali in denar nekam prenašali. In Rado je izračunal, da je šlo za par sto milijonov evrov iz posojilnih, namreč mafija je obvladovala posojilno službo v obeh naših igralcah. Ne. In mafija potem to delila z Udbo, ker so posodili denar, ljudje so vračali pod visokimi obrestmi, predvsem Italijani, in potem je en del tega denarja je mafija nakazovala v Švico. In to gre za stotine milijonov evrov, je izračun tega v Radotevi knjigi. Zdaj pogledajte, ti pa greš, pa te račune nekak saniraš, s tem denarjem razpolagaš, država je propada, ne, Udba propada, ti pa te stvari lahko upravljaš. In danes je kje Ivan Eržen, kot sem že rekel, ne, v Švici, ne, se ukvarja z energetijo, to je vse, kar vemo. Ne. A pa še nekaj, ne? Vedite, ko je prišlo do pranja tega iranskega denarja, je bila to Novoljubljanska banka, ki je bila v državni lasti. Definitivno je v vsoti skoraj 2 milijard politični vrh moral vedeti. Samo Pahor je takrat rekel, ne, je govoril o stricih iz ozadja, torej je vedel nekdo drug. A ne? Vsi vemo, da je bivši režim sodeloval z Iranom. A ne? Bivši režim je obržal teroriste. Ne? A ne? Kdo ima potem veze z Iranom? Nekdo jih je mogel imeti. Tale Farah ni kar tako prišel v Ljubljansko banko, preko je zato tlele mal 100 milijonov mal pošiljal. Vse so ja objavili, javno smo objavili, da so na stotine naslovo v celem sveti gospreda, to milijardno. A so objavili to? Vse to, vse knjige. Valda ima točno naslove, kjer ne dim, ko so šile. Jaz
Ampak kriminalistična preiskava je končana, zaključena, razumete? Ne. Jaz sem vse prebiral, čisto sem prebiral. Ampak kriminalistična preiskava je zaključena. Ne? Ja? Konce. In ni posledic. Ni posledic. Vse pravno. To se lahko obnovi. Ja. Sigurno golo bo to naredil. No. Ja, najbolj še res, ja. V stvari nismo me škodili, obed bojemo škodili. To je ja. Mednarodni ugled smo si. Šabanka je bolješnjega služba. Nekaj plačenega prometa. Čeprav so tudi nekaj uprostili, vsaj prihod. Ampak sej, lejte, to je zdaj pasendo. Samo mednarodna škoda je bila definitivno za Slovenijo narejena. Vi morate vedeti, da se pač vsaj zavezniške države med seboj izmenjujejo obveščevalne podatke. Ne? Zdaj, če ti pa ena država nekaj prikriva ali pa zakriva, ali pa proba to celo narediti nevidno, taki državi neka obveščevalna tuja služba ne bo več popolnoma zaupala. In tle je velika škola bila narejena. Politična škoda, ne? Politična in obveščevalna škoda. A ja, vse to zdravo pravi. A veste, in Slovenija je glede tega nasploh malo čudna država, najprej se boste spomnili. Enega italijanskega mafica, ko je, mislim, 4 dni bil v Ljubljano, tam v hotelu, v hotelu, kako se popovedi tam. Jaz pa šval, zakaj je prišel v Slovenijo, zato je rekel, ker se tukaj počutim varen. Pa se lahko mislite. Pa še jeden se počutim varen, Janković. Pa še Janković, to pa je, on je gospod 10%, ne? Zdaj Gorok je gospod 15. To so celofan zavidni, ne do prilosti, uvati. Bomo in mi počasno spali, počal gospod Janez Lidnar bo še nekaj povedal. Ja, jaz se bom v bistvu zahvalil, ne, da ste prišli. Njima bi se zahvalil za to izčrpno predavanje. Vam bi pa predlagal, tukaj so zdaj tele knjige na razpolago po najnižji ceni. Verjetno ne, brez kakšnih posrednikov, tako da dajte se poslužiti tele knjig, pa tam ne. Jaz imam pa recimo salame iz Vilnice tam ne tudi, ne, po znižani ceni, dakle, to tudi dobite, ne, bal za reklamo danes, ne. Tako da morske lahko probate in vse to je užitno in dobro. Torej, hvala lepa in upam, da bomo tolo svobodo tudi pripeljali do ene prave svobode. Hvala lepa. Še iz strani demokracije oziroma novih na obzori. Hvala, da ste prišli, hvala gledalkam in gledalcem, ki se nas spremlja v neposrednem prenosu. Nocoj je znani gospod Igor Omerza.